Ja sem zelo zadovoljen, da sem lahko podaljšal pogodbo. Jaz mislim, da je to neka nagrada za moje dobro delo in zelo sem zadovoljen, da bom lahko ostal v Olimpiji. Ja, mislim, da zdaj v zadnjem mestu in pol se mi je kar nekaj stvari poklopilo, tako da jaz moram reči, da sem zadovoljen. Nekako sem dvignil svoj nivo igre, tudi drugi so to opazili, tako da sem zelo zadovoljen in upam, da bom šel tako naprej. Pač v reprezentanciji, ko bom bil klican, bom seveda dal vse od sebe, in ampak jaz mislim, da glavno mi je to, da igram dobro v Olimpiji, da se tukaj pokažem in da seveda pripeljemo naslov domov.